zakona v Litvo, recimo, in podobno. Te stvari so absurdne. In zdaj, tisti, ki je poleg te etike, recimo, znatega pravila, je to, kako naučiti nekaj, kako povedati ljudem, ne, da se bo treba na nek način omejevati, res videti tisto, kar je bistveno v življenju, kar je vredno za to, da živimo. Ne. Ker tukaj, vedete, to, da ta selitev kapitala, ne, recimo, če o tem govorimo iz Evrope, a pa iz Amerike, recimo na Kitajsko, ne, ima dva vidika. Eno je, da se tukaj izgublja delovna mesta, to je seveda hudo, ne. Drugo je pa to, da se ti isti proizvodi tam za četrtino cene proizvajajo in prodajajo pol cene na evropskem trgu. Vse, če greste na trgovino, recimo, rečemo otroške igrače, vse so z Kitajskega, če greste v elektroniko, vse je made in China, ne. Spravi, v bistvu, mi pristajamo na to, ne, da pač hočemo kupovati cenejše, vsak mora imeti, ne vem, vsake tri leta novo elektronsko opremo, vsak otrok mora imeti vse igrače in tako naprej. Tega, tu, ta zavest o tem, ne, da je dobro, to je tudi bilo včas, že recimo Marcuse in drugi so pred 70 leti opozarjali na potrošniško družbo, ampak dejansko gre za to, ne, za to nekako se obrniti k tistem, kar je velja, kar je vredno, da se živi. Kar je pre... In tukaj ima Evropa marsičem zapovedati. Jaz prej, ko sem govoril o izvozu, ne, je bil ta izvoz v dvojnih narekovajih, ne samo enojnih. Ne. Tu ne gre za nek direktni izvoz, ne, ampak za neko formo mentis, za neko zrelost mentalno. Ne. Jaz vendar le verjamem v Evropo v tem smislu. Ne. To tisočletno izkušnjo, ki jo ima Evropa, prek grštva, prek krščanstva, prek razsvetljenstva, ne, da tukaj posredno neke vrednote, tolerance, mnogo civilizacijske kulture, da lahko pokaže, ne izvozi. Nobene tolerance nam mora pokažiti. Ja, mislim, lahko do neke mere. Evropska skupnost temelji na neki pač ideji, ne, da so pač, da obstaja neka toleranca med različnimi članicami, da pa hvala lepa. Izvoli, ne, sej. Ne, kamer vrti. Zakaj ne bomo? Sej, ne, mislim, k, ne, mislim, slabšalno, hočem čas, ne, tis, ne. Ne, ampak lepo vas prosim, kaj? Toleranca, torej, prej bilo rečeno, res je, Zahodna Evropa je 50 let živela v miru, prvič v zgodovini, njeni zgodovini, kar je nepopisno velika stvar, in to je tista stvar, na kateri je bilo treba delati. Pol Evrope, ne? To, zahodna, nisem rekel Zahodna Evropa. Ja, zahodna, ja. Ampak v demokraciji živela, to je pomembno povedati. Nekaj lepo vas prosim, je treba imeti pa malo širši pogled. Gotovo, Evropa je živela, spoznala je, ne vem, kaj so se zbrali fantje tam, pa tisto je naredili EU, pa železo, pa premo, pa tako naprej, kot to vemo na pamet. Ne? To je v redu, ne? Sem istočasno. Okay. Je ta Evropa, veste, se je borila v kolonialnem svetu. Ne? To ni bilo nobene tolerance. Kanalizirala je neka druga energijo, ki se je pač tako kopičila v tenzijah, ki se so spostavljale med Zahodom, Vzhodom in tako naprej. Ne. Tolerance, res je to, no, to se popravim, da lahko v zadnjih 50 let v Zahodni Evropi merimo do določene mere, da smo prišli do pojma tolerance, ki je bil že definiran 200 let prej, recimo, ponotranjen v teoriji, človek rekel, ne pa v praksi, ne, in je v zadnjih 50 let do določene mere prišlo do tolerance. Sam toleranca ima še naprej, veste, prepoznati toleranco, potem je priznati drugega, je naslednja stopna. Tolerirati nekoga je premalo, ne. Ampak, ker to, ja, tolerirati nekoga, to pomeni, da si ti nad njim, ne. Demokracija no, tolerira se... tudi tiste, ki so proti njej, moraš vedeti, ja, ne. Ja, no, to je pa pa jih ne prizna, ampak jih tolerira, ne. A razumeš, ker je toliko močna, angliška demokracija, a ne, imame, ki razlagajo v mošejah, ne, kakšni so in taki in taki, ne, in tako naprej, ne. No, tolerance je zelo malo, ne, torej toleranca se je pred 20 leti nekje v prostoru skupnem, kjer smo živeli, se je pokazali, da je ni, da je bilo vse pravzaprav strašna laž. In to je v tisti državi, kjer se je govoril samo o nekih pozitivnih stvarih in priznavanju drugega. Ja, to je edina država v Evropi, prostite, to moramo vedeti. Mi se ne dela, da nismo živeli v tisti državi. A ne? In to je bila edina država v Evropi, ne? Ki je imela vse. In to smo storili mi. Ne? Kakorkoli že, da govorim. Ne? To se je tukaj zgodili.
No, ampak vprašanje je, kaj lahko Evropa pokaže svetu, ne? Jaz sem dvakrat skušal reči, ne? Veste kaj, lahko pokažemo, kaj dovoljš, lahko pokažemo, kaj smo si povzročili, ne? To pa je. Če mogoče na to prisluhnete, ne? Lahko si to pokažemo, ne? To je ena dimenzija. Zdaj, jaz kot državni uradni diplomat vem, da vsi tisti, ki prihajajo iz tujih svetov v Evropo, mislijo, da je tukaj raj. Ne? In ga takega tudi razumejo. In njim je tudi zares tako. A ne? Oni pravijo, meni je tukaj na cesti boljše, kot doma v mojem mestu. A ne? Lejte, glede potrošništva, glede tega, ne smemo biti, kako bi rekel, cum grano salis te stvari. Evropa mogoče zadnjih 50 let ni več lačna za Boga svetega. Ne? In imamo res veliko. Zdaj gre za vprašanje, kam s tem veliko. Imamo pa konceptualne probleme, ker ne znamo rešiti, zdaj smo prišli v krizo, in ne znamo problem krize rešiti drugače kot s povečanjem proizvodne. Povečanje proizvodne pa pomeni 600 več teh, co pa v njih graš, pa tako naprej. To so pa konceptualni veliki problemi. Ampak, veste kaj, Evropa je res trenutno en otok blagostanja v svetu. A ne? In tukaj se je vredno potruditi, da nam tako ustane, se soočiti, videli smo, dokaj nam nese, videli smo tudi, da evropska toleranca ima svoje meje, da preko tega ne moremo, to, kar je rekla Merklova in kar je naredil Sarkozy, se oni naprej povedo po diplomatskih kanalih, je ambasadori v predsedniške pisarne pa povejo, danes boste dobili nazaj cigane, bomo začeli, a ne v Romuniji, Turkom je povedala, poslušajte, moramo to narediti, ker mi se sami sebe bojimo. Problem Nemcev je, hvala Bogu, končno so se začeli bati sami sebe. A ne? Od, ne vem, od Bismarcka sem je bil razlog ne bati se sam sebe, je povzročil se, veste kaj. Ne? No, to je tudi velika stvar. Zdaj, kaj ima Evropa za ponuditi? Mogoče to svojo temno izkušnjo, ne? Pa tudi, razumete, mi delamo tukaj tako s temi, mi govorimo zdaj, ker se šele 20 let malo vadimo v človekovih pravicah, ne? In tako naprej, in tako nazaj. Zgleda, da nastaja, da je demokracija, zahodna svoboda, ena zelo komplicirana, sofisticirana družba, ki zahteva velik duhovni, intelektualni in logistični napor. Ampak, takoj, ampak veste kaj, eni so pokazali, da lahko živijo v tem. Angleži imajo kar eno zavidljivo tradicijo že. Jaz sem bil živel na švedskem hodu po nordijskih državah in spraševal tam in gledal na licu mesta. Jaz sem videl, da so si dobre življenje ustvarili. Tudi zato, ker imajo ženske zelo veliko zapovedati, kako bo potekalo vsakdanje življenje. A ne? Zgleda, tisto česar, po mojem mnenju, se moramo biti kot hudič križa je, ne? Da so problemi naši niso mislivi, a ne? Da gre za določene vrste iracionalnosti, eschatologije in nadnaravnosti, kjer pride do tega, kar Tine Hribar omenja, to ga bom prosil enkrat, da mi bolj natančno razloži, ne? Kjer najbolj briljantni filozofi tega sveta, zahodnega, govorijo o suspenzu etike. Zahodni filozofi, tle me moraš popraviti, ker ne vem točno, ne znajo rešiti problem ubijanja. A ne? Ne znajo rešiti problem ubijanja. In pravijo, da so določene situacije, v katerih pa lahko Bog, ne, sproži sveto vojno, ne, lahko tudi ubije nedolžnega Izaka, ne, ali pa vzame življenje tudi krivemu kar tako. In to rešuje z enim suspenzom etike. Namreč, to je nekaj, česar si Evropa ne sme dovoliti. Vsi naši problemi so mislivi. Jaz mislim, da ne smemo pristati. To je epistemološki optimizem. Ne? Problemi, s katerimi se srečujemo, so razrešljivi z istim miselnim aparatom, kot so bili ustvarjeni. Ne? In se nam ni treba sklicevati na nadnaravnosti, ker ko povlečemo te stvari, postanejo stvari na licu mesta nejasne in so posledice vedno težke. Tako nekako približno glede Evrope. Prosim. Imamo tržno gospodarstvo. Nimamo boljšega
gospodarskega modela, še s katerim bi lahko tržno gospodarstvo nadomestili. Ne? Mislim, tega se je treba zavedati. Zdaj, ekonomisti na globalizacijo večinoma gledamo kot na pozitivno stvar. In v resnici sicer povzroča marsikatere probleme, ampak dolgoročno dviguje življenjsko raven vse. In mislim, to so neke stvari, o katerih je sicer dolgo potrebno in dovoljeno razmišljati, ampak se jih je pa po drugi strani treba tudi zavedati. In zdaj pravite, da tujci oziroma iz drugih kontinentov, zlasti iz revnejših držav, se tu zelo dobro počutijo. Tudi bosanci naši. Razlike v ekonomski blaginji tako velike in ko imate, kako vem, ni treba ravno v Afriki, ki ima največ problemov, govoriti, ampak tudi v celi vrsti drugih držav je revščine mnogo več. Z tega vidika nedvomno, ampak mi se moramo v Evropi tudi veliko bolj vprašati in se zavedati, pred kakimi resnimi izzivi pa smo. Ne, zdaj ne mene napak razumeti, da sem jaz proti imigracija. Imigracije, tudi če boste hoteli, ne vem kako zidovi, ne vem čim preprečiti, bodo obstajale, ampak mi smo pred izzivi zaradi tega, ker razmere, kakršne demografsko nastajajo, bodo povzročile, da bodo te emigracije prevelike, no, če milo rečem. In vse bolj se kaže tudi, da z imigracijami problemov ne bo mogoče rešiti. Tako je. In, mislim, tu bi pa morali že, ne vem, kdaj narediti več, da ne bi povprečju rojevali samo enega otroka, ampak da bi nekje se približali. Tako da država ustvari okoliščine, v katerih se ženske lažje odločajo za otroke. Švedska, lejte, Švedska v času, ko sem bil jaz gor, je bila pred dilemo. Politika, ki je bila zmagovita in je obvladovala sceno že 35 let, je rekla, v naslednjih letih rabimo 3 milijone ljudi. Potem bi bil pritisk v redu, znižamo na 2 milijona. Uvozili bomo iz Indije, Bangladeša in iz Šrilanke in tako naprej in tako naprej. Ne? Ker so bili soočeni. Potem se je zgodilo pa nekaj drugega, bi rad povedal. Država je vodila politiko, v katerim so ženske, ki imajo na glavi velik del funkcioniranja družbe, a ne, so začele kar naenkrat rojevati več otrok. To se mi je zgodilo. Ne? Zdaj, kako? Mi vemo, da tisto, kar zahteva po čistosti, ne? Čisto slovenskega jezika, čisto slovenske rase, čisto slovenskega etosa in tako naprej, je tisto, kar nosi velike nesreče. Ne? Moj jezik, odkar imam svojo lastno državo, jaz mislim, da se je blazno ukrepil, se moram kot državni uradnik hoditi po svetu in